preveliti sta dva mandata in potem gre za novo vodstvo. V tem trenutku pač imamo tri kandidate. Jaz sicer računam, da bo novo vodstvo nadaljevalo z različnimi, z vsemi temi aktivnostmi, katere smo si zadali. Kot veš, je veliko stvari, take, ki so v toku, take stvari, ki jih je treba vzdrževati kondicijsko naprej in da je zopet še nekaj novih idej oziroma stvari, ki jih je potrebno urediti, to spravi vsa tri področja, kot se malo razumemo. Seveda, računam na to, da bomo lovci, oziroma da bodo lovci zdaj, ko rečem, pri izboru novega vodstva oziroma novega predsednika pač uvidli in pametno presodili, kdo je tisti, ki ima največ idej skozi programi, skozi vseh ostalih zgodb, da bo šla zgodba o uspešni lovski organizaciji seveda naprej. Moram reči, da sedaj so pač nastavljeni dobri temelji, to spravi. V bistvu smo pa dogradili tisto, kaj so naredili naši predhodniki, katerim sem se že takrat leta 2008 zahvalil in je pač zadeva računam na to, da bomo imeli v vsakoletni tiskovni konferenci kaj zapovedati in da bojo slovenski lovci zadovoljni z delom krovne organizacije, mogoče toliko.